videu se bomo naučili napisati črko B, črko D in črko P. Začnemo nad zgornjo črto, tako kot pri L-ju. Pisalo zazibamo pod kotom. Potegnemo navpično navzdol. In pred spodnjo črto začnemo zaokroževati navzgor. Potem pa, tako kot pri krogu, potegnemo še tisto zgornjo polovičko, takole, da zaključimo B. Pa še serif nam manjka. Tako. Poskusimo še z našim pisalom. Dva, tri, štiri in pet. Takole. Pravi. Zazibamo, potegnemo na vpičnico. Pa že prej moramo začeti zaokroževati navzgor, tako da dobimo eno tako kljukico, kot en dežnik. Tako. Potem pa kot pri krogu zaokrožimo tako. To je B. Zdaj pa črka D. Prav tako jo začnemo tam, kjer smo začeli z B-jem. Potegnemo na vpičnico. Tako in zaključimo navzgor mehko. Vidimo tale serif. Potem pa tukaj je ta zgornja črta, tukaj je spodnja. Znotraj tega moramo zdaj narediti v bistvu C. Tako da se bo dotikal kot trebušček D-ja. Pravi, kot pri krogu, postavimo, oziroma pri C-ju, postavimo pisalo nekaj pod zgornjo črto, pa naredimo lunco, pa še tale del, tako, imamo D. Še enkrat z našim pisalom. Takole navpično navzdol. Zaokrožimo navzgor in potem naredimo eno polovico kroga in še zgornjo polovico kroga. To sta zdaj B in D. Aha. Tega sem pa malo prezgodaj zaključila. Takole bi moglo iti. No, pri svinčniku se to še da popraviti. S črnilom pa to pač ne gre. Tako. B in D. Zdaj pa še P, ki je v bistvu obrnjen D. Če pogledamo, skoraj kot obrnjen D. Ta pa ima podaljšek navzdol. Začnemo ga pod zgornjo črto. Zazibamo, tegnemo navpično navzdol, končamo ravno. Naredimo serif. Tale zaključek tukaj. Potem pa naredimo zgornjo potezo. Kot pri krogu in potem še spodnjo potezo. Tako. No, zdaj pa še z našim pisalom. Naredimo najprej tole navpično potezo. Pet višin za tale del in še približno tri za spodnjega. Tako naredimo zaključek. Potem pa tale zgornji del trebuščka. Tako. In še spodnji.